Ja, hvala lepa in pa lepo pozdravljeni. Pravzaprav bom reči, da človek ne ve, kaj naj pove, ne? Iz temeljega razloga, ker je vsak teden kakva otvoritev in potem bom jaz občutek, da se tukaj po četrtku ponavljam ka papiga, ne? Pravzaprav je sreča še ta, da se vi menjavate, ne? In da se bo župan me pol posluša, ne? Tolikrat. Bom reči, da sem zelo vesel res, da tukaj v Podčetrtku tako pridno koristite vsa ta evropska sredstva. Poglejte, jaz sem dejansko že pred res leti govoril o tem, kak čas prihaja, da bo to še možno koristiti in je res tudi to, da je teh sredstev še kar nekaj. Jaz zelo pogosto hodim v Bruselj, pravzaprav sem danes po noč prišel iz Luksemburga, ker je pač za različna področja so različne stvari, ampak nek globalni pogled pa imaš tudi v to, koliko je tam še približno denarja, ki ga lahko od tam potegnemo. Ker dostega še je, čeprav je občina Podčetrtek dovolj solidno koristi, ker je na nek način zasluga predvsem župana in pa občinskega sveta. Ker imamo tudi občine, ki pač enostavno se teh stvari ne poslužujejo. Meni je všeč, da je temu tako, verjamem, da bo tudi naprej tako. Malo sva se z Markotom pogovarjala, kdaj bo spet kak razpis, menda že čez kak mesec, ali ko že? Eno leto. En teden. Za približno 22 milijonov, ker bo tudi možno za ta obmejna območja stvari koristiti. Skratka, čestitke in pa tako naprej. Hvala.